dolgo naša sopotnica, nekateri jo precej uporabljajo, nekateri sploh ne zaupajo. Del informacijske pismenosti je zagotovo sposobnost, da znamo iz množice podatkov, ki jih dobimo na spletu, najti pravega. In pomoč nam je, če poznamo ustroj, delovanje posameznega spletnega servisa, kakršne je tudi Wikipedia. O ustroju Wikipedije, kakšne so gesla in kako nastanejo, nam bo danes govoril naš nocojšnji gost, profesor dr. Miran Hladnik. Na Wikipediji v njem med drugim piše, ne bom vse prebrala, ker je preveč, slovenski literarni zgodovinar, avtor več knjig o slovenski književnosti in profesor slovenske književnosti na Filozofski fakulteti Ljubljanske univerze. V humanistične vede je vnesel zanimanje za uporabo računalniških metod pri analizi pripovedne proze. Že leta 1995 je v računalniški obliki začel objavljati tedenske novice oddelka za slovanske jezike in književnosti, ki jih je kasneje nadomestil Slovlit, novičarski in diskusijski e-poštni seznam, piše na Wikipediji. Bote pa je povedal, če je gesla v redu. Ja. No, ne smije urejati, No, pomembno je pa še to, kar se tiče današnje teme, da svoje literarno vedne slavistične izsledke ter fotografski in videomaterial že leta prosto dostopno objavlja na spletu. Naj dodam še to, ki bo najbolj sam več povedal, da svoje slovenistike gradi podobo Slovencev na Wikipediji. In preden mu dokončno predam besedo, še eno promocijsko sporočilo. Današnje predavanje profesorja Mirana Hladnika bo na domači strani knjižnice mogoče poslušati v neposrednem zvočnem prenosu, kasneje bo pa dostopen v zvočnem posnetku. Hvala lepo. Vsi tisti, ki jih tukaj ni zdaj doma, čakajo, kdaj bom začel, nestrpno pred, to niso radijski sprejemniki, ampak pred ekranom, pred zaslonom. Lepo pozdravljeni. Ljudje z leti odkrijejo različne strasti. Eni se začnejo zdravo prehranjevati, drugi odkrivajo take pa drugačne čakre, bioenergijo in tako naprej. Nekateri se začnejo z rekreacijo ukvarjati, spet drugi si dobijo ljubico ali pa ljubčka. Jaz sem pa odkril Wikipedijo in živim z njo v enem takem lepem razmerju. Naslov sem nekoliko preoblikoval. Tisti, ki ste spremljali reklamo, moram reči, da je reklama bila take narave, da jo še nisem doživel. Najprej pravzaprav so oblikovalci kar tekmovali, kdo bo lepši plakat naredil za tale dogodek. Tole izdelek od Anje, samo tekst smo zamenjali od predavanja pred meseci v Žirovnici. Potem je pa še skupnost slovenska sklenila, da bo naredila enkratno potezo, enkratno reklamo. Cel teden je teklo, takole, kdo je odprl Wikipedijo, gore se soočil s pasico z reklamo, da se, kaj se danes na jesenicah dogaja. Jaz sem se res bal, da bo sem le prišlo, da bo z avtobusi prišli sem, ne, in da bo vstop v knjižnico otežkočen. Ta reklamna poteza razkriva tudi dvojni značaj tegale dogodka. Ne? Dva organizatorja sta pravzaprav prisotna. Eno je želja knjižnice, da ponovim ali pa nadgradim tisto, kar sem pred meseci pripovedoval v Žirovnici. Zraven se je pa na Wikipediji, med wikipedisti slovenskimi, rodila ideja, da bi se promoviralo Wikipedijo širše po Sloveniji, po šolah, po knjižnicah, po krajevnih skupnostih in smo nekako prilepili zraven še to svojo željo. Jaz upam, da bom lahko obema interesoma približno enakopravno ugodil.
V prvem delu si predstavljam, da bo informacija splošne narave, bolj tako za tisto, kar pričakuje splošna publika, v drugem pa potem za vse tiste, ki bi želeli dejansko tudi kaj koristnega narediti, postoriti na Wikipediji, dodati kakšno informacijo, skratka razširiti znanje, ki naj ga bo deležen vsak Slovenec, elektronsko pismen Slovenec. Moj namen je torej razložiti eno pomembno zadevo, ki ni običajno zavesti. Wikipedija je res enciklopedija, ne? Ampak to ni bistvo Wikipedije. Bistvo Wikipedije je v tem, da je to prostor, kjer se lahko sami dodajamo informacije, nekamor gremo informacije iskati. Mislim, da to enostavno ne znam dovolj močno poudariti, kako pomembno se mi zdi to za sprejemanje tega medija. Zakaj je to potrebno poudariti? Zato, ker je Wikipedija v tej obliki usodna, tako rekoč, za nas kulturni jezikovni obstoj. Bom takoj razložil, kako je to mišljeno. In pa seveda kot tretji namen, ki iz teh dveh prvih sledi, to je, mogoče bomo osvojili nekaj korakov, izgubili strah pred tem, kaj se bo zgodilo, če odpremo okence v redi in posegli kar direktno na Wikipedijo. V naslovu sem poudaril, gospa direktorica je že se naučila, da je poudarek na IO, na zadnjem IO Wikipedija, ne pa po angleškem vzorcu Wikipedija, ne, tako kot so enciklopedije na slovenskem naglašene na predzadnjem zglogu, tako tudi pričakujem, da izgovarjamo Wikipedijo. Poznate zadevo, ne? Mislim, da je težko dobiti človeka, ki ne bi vedel, kaj Wikipedija je. Manj pa je znano, da gre za žargonsko poimenovanje Wiki, ki je nekako sorodno z vsemi drugimi žargonskimi poimenovanji, ki so poznane na spletu, recimo Yahoo, ne, na jahanje spominja, ali pa Juhu na vriskanje, Google na gujsanje, ne, Wiki na kakšno Wiki kremo in tako naprej. To so ne čudni, smešni izrazi, ne, ki kot bi hoteli povedati, da imamo opravka z neresnimi zadevami. Jaz sem pa ravno prej rekel, da so to strašno resne, da ne rečem celo usodne zadeve, in se bo treba pač navaditi, da komični izrazi v današnji civilizaciji, da so komični samo na površini, drugače so pa hudo resni. Wiki so zame metafora sodobne pismenosti. Torej, če Wiki posvojimo, ne, potem pridobimo občutek tudi, da nam v prihodnosti se ne piše tako slabo, kot beremo v romanopisju. Ne. Berete kakšne futuristične, utopične romane, utopije. Utopični romani so ponavadi antiutopije. Ne. Zelo težko dobite roman, ki bi govoril o tem, kako je prihodnost lepa. Ne. Jaz mislim, da Wikipedija pa ponuje tako pozitivno, alternativno, socialno vizijo. Ne. In o tem želim danes propovedovati. Wikipedija, če ste šli mimo plakata v predvedju, je samo glavni element enega sklopa, enega skupka portalov, spletiš, ki združuje različne projekte. Wikipedija je kot jedro, kot začetna spletna enciklopedija. Potem pa so zraven še razne druga podobna smešna imena, Wikivir, v tojini po glavnem uporabljajo kar angliško citatni izraz Wikisource. Mi smo, Slovenci smo več razlima, nekaj poučujemo vse te izraze, recimo Wikiverzo, Wikiknjige, Wikislovar in uporabljamo domače izraze in vse te reči, ki so tukaj navedene, so tudi v uporabi. Študenti to se spremajo od enega mesta na drugo mesto in med sabo povezujemo ta spletišča. Vse vodi, organizira Wikimedia, neprofitna organizacija in zdaj pride pa tisto, kar sem prej napovedoval kot usodno, zakaj je Wikipedija tako, zakaj se mi zdi tako grozno pomembna. Wikipedija je merilo danes sodobne pismenosti oziroma indikator preživetne sposobnosti jezikov.
Če si na Wikipediji, potem kulturno si, potem obstaja obet, da bo jezik tvoj preživel. Če te na Wikipediji ni, potem te preprosto v kulturnem smislu, v jezikovnem smislu ni, oziroma se ti zelo, zelo slabo piše. Ne? Pred meseci je bilo mogoče, da se to dobite na internetu, gledajte si, Andraž Kornaj je wikipedist, ki je razdelil jezike na svetu, tiste, ki so pisani jeziki. Ne? Vseh jezikov je 6000, 7000, nekaj takega naštevajo, ampak tistih jezikov, ki se pišejo, je pa približno toliko, koliko jih je na Wikipediji in to je 285, 286 jezikov, nekaj gor, nekaj dol. Te je razdelil v 4 skupine. Ne? V prvi skupini je 16 tako imenovanih komodnih jezikov, ki lahko računajo na to, da bodo preživeli na dolgi rok, seveda začenši z angleščino in tako naprej. V drugi skupini je 85 jezikov, ki so zelo dobro opremljeni, ampak malo nekoliko manjše, manj infrastrukture. V tretji skupini so pa že jeziki, ki so na meji. Ne? 90 jezikov je v tretji skupini, ki bodo preživeli ali pa ne bodo preživeli in od česa je odvisno, ali bodo preživeli, kako bodo razvili spletna orodja, kako bodo na internetu eksistirali, ali bo Wikipedija v njih uredo ali ne bo. Skratka, s kvalitet, številom člankov na Wikipediji in s kvaliteto teh člankov se meri, na katerem mestu kakšen jezik oziroma katera kultura obstaja. Tukaj imamo seznam prav rangirane jezike in nacije in tam na koncu sem obkrožil, vidite, tisto, če se ne vidi se dobro, tam je obkrožena slovenščina, ja, označena je z modro. Na 38. mesto je bila na temle seznamu, zdaj, ko sem nazadnje gledal, po nekaj mesecih je zdaj že na 39. mesto. To ni slabo, mi smo na 39. mesto na svetu, ne? To ne vem, če so ekonomski kazalci tako, če nam ekonomski kazalci tako dobro kažejo. No, in ta indikator ne, sodobne civiliziranosti, sodobne čistosti, sodobne kulturnosti, a smo ali nismo, je primerljiv s preteklimi indikatorji. V 16. stoletju smo bili še precej više, gor na 11. mestu, ne, merilo se je pisanost po tem, kako se je Biblija prevajala v nacionalne jezike, ne, in slovenščina je bila 11. jezik, v katerega se je Biblija prevedla, tako to nam je lahko nekako tako eno za dobro kulturno samopodobo. V 19. stoletju je bilo potrebno imeti nacionalni ep, veliki tekst, ne, France Prešerni je s Krstom pri Savici za to poskrbo in Slovence za nekaj desetletij lepo spet zazibal v zadovoljno spoznanje, kako smo dobri, kako smo ta glavni, kako se nam lepo v prihodnosti piše. Življenje se je začelo komplicirati z nastopom interneta, v 90. letih, 20. stoletja so Windowsi postali merilo indikator razvitosti in spet smo ujeli zadnji vlak, zadnji vagon na vlaku. Slovenščina je bila 30. jezik, v katerega je bil operacijski sistem Oknane, Biblija današnjega časa, preveden. In je bil to spet dokaz, da smo nekako med prvo falango, med kulturnimi nacijami. No, potem pa zdaj, samo umevno, z njimi živimo dnevno, ampak zdaj pa v zadnjih letih je pa Wikipedija postala merilo. In pogledajte, koliko časa je bilo potrebno. Wikipedija je iz leta 2001, slovenska Wikipedija 2002. Ne? V 10 letih, ne, je postala iz nič tako rekoč merilo civiliziranosti, kulturne razvitosti in pa seveda merilo predvidevanja preživetne sposobnosti jezika. Naš rang se počasi spušča. Ne? To sem že povedal, ko sem prvič stopil na, ko sem prvič ogledoval se te tabele, smo bili nekje na 20-30 mestu na Wikipediji. Ne? Zdaj smo na 39. mestu, ampak naše pravično mesto bo, glede na število prebivalstva, torej glede na ta delež, ki ga 2 milijona populacije v svetovni globalni populaciji zaseda, bi bilo tam okrog 148-149 mesta, tam nekje smo po pravici. To pomeni, da nas to spuščanje ni treba skrbeti, spuščanje na lestvici pomeni samo, da se emancipirajo manjši jeziki in da Wikipedija opravlja svojo vlogo. Ne v smislu globalizacije in pa zatiranja vsega lokalnega strani angleščine, kako si preprosto predstavljamo, ampak ravno obratno. Wikipedija je prostor, kjer se jeziki prvič na novo rojevajo tisti, ki že izumirajo, in drugič potem kulturno inštalirajo tisti jeziki, ki jim trda prede oziroma ki nimajo dovolj govorcev. To, kar mene pri Wikipediji fascinira, je, da funkcionira na drugačen način, kot funkcionirajo stvari v našem okolju, ki ga poznamo. Prvič, posebej za Slovence, je to skoraj da
nepojmljivo, saj meni se je na začetku zdelo, da je to nima možnosti za dolgotrajni obstanek, potem pa se je izkazalo ravno obratno. Prvič, za njo ne stoji nobena nekomercialna, niti ne državna inštitucija, ki bi preko svojih interesov, preko egoizma, takega drugačnega, ideološkega, komercialnega, skrbela za njeno eksistenco. Slovenska Wikimedia kot neprofitna organizacija ima zaposlene, seveda se mora za stroje skrbeti, ampak slovenska Wikipedia nima nobenega zaposlenega. Do zdaj tudi denarja ni bilo, razen mi smo nekaj na fakulteti, študenti na ministrstvu prijavljali projekte in dobili vsako leto, zdaj že 5 let zapored, 9000 in še nekaj evrov za postavljanje, pa ne za Wikipedijo, za drugo spletišče, Wikivir. Drugače pa preprosto ni denarja tukaj, ki bi bil odgovoren oziroma zaslužen za to, da zadeve tečejo naprej uspešno že 11. leto ali 12. leto. Druga pomembna lastnost, ki se zdi nenavadna, je to, da pisem sploh ni za to, da bi se tam izpostavljali za avtorskim egom. To sem pa jaz napisal. Ne? A vidite, moje ime objavljam. Ne? To, kar je običajno za sceno, publicistično sceno. Pisem ni mar za svoje avtorske pravice, druge spoštujem, ampak za svoje, za podarjenost lastnega avtorstva pa ne. In to je veliko betno, se veste, da je napuh prva izmed grehotne, ki nas vodi v težave v civilizaciji in avtorski napuh, avtorska nadutost spada sem zdravo. Tako da, če Wikipedia ukinja ta avtorski ego, avtorski napuh opravlja samo dobro delo. Ljudje hodijo na Wikipedijo, večina verjetno res zato, da tam kakšno informacijo sname dol, da kaj prepiše, ampak Wikipedija, poudarjam, ni zato, da tam jemljamo, Wikipedija je za ne zato, da gor dajemo. Ne. Tukaj se spreminjamo iz tiste, ki samo gledajo, kje je njihov delež, ne, ki bi lahko počrpali kakšna sredstva še iz kakšnega sklada, je prostor za tiste, ki bi radi kaj prispevali ne. In profitirali z veseljem, ki ga rodi prispevanje. Prispeva lahko vsakdo, kdorkoli. Samo internetno povezavo moraš imeti, odpreš Wikipedijo, klikneš v redi in začneš delati in začneš prispevati, če imaš kaj pripravljenega. In pa še princip sodelovanja je važno poudariti, ki nadomešča tisto, kar je v našem vsakdanjem življenju, tako v urbani okolici kot na deželi, bolj običajno, to je pa princip tekmovalnosti oziroma delovanje po pregovoru naj sosedu, kaj koza, krava, avto, crkne, ne? To je, nam je bolj domače. Ne? Wikipedija ne vzpostavlja te tekmovalnosti, oziroma ukinja to tekmovalnosti. Tukaj spodaj, desne spodnjem kotu je naveden logo avtorske, se pravi, pravne licence, ki ureja avtorska razmerja Wikipedije. To ni zdaj zelo glasni copyright, ne? Ki na hrbtni strani naslovnice napiše, kdor bo knjigo prekopiral v uporabo in tako naprej, brez dovoljenja založbe ga bomo in potem sledijo kazni, kaj bodo vse z njim naredili. To je preprosto grdo obnašanje, ki ga prakticira copyright Creative Commons, alternativa copyrightu, ne preprečuje dostopa do intelektualnih proizvodov, ampak jih v prvi vrsti ponuja pod takimi drugačnimi pogoji. Skratka, tukaj se zadeve zelo, zelo spreminjajo. Na Wikipediji je 286 jezikov trenutno, torej obstaja 286 Wikipedij. Wikipedij ni ena, ampak so nacionalne Wikipedije. Delež angleške je, to podatek, ki je mene presenetil, ko sem šel statistiko gledati, 21% in pada ta procent. To pomeni, da angleške jih informacije v razmerju do drugih vedno manj. Emancipirajo se drugi jeziki, od kitajščine do španščine in tako naprej in angleščina postaja vedno manj lingva franca. Drugače seveda za uporabo. Ne? Ko iščemo, so v angleščini informacije še vedno najbolj obsežne, najbolj kvalitetne, najtrajnejše do zdaj. Ne? In se, tam seveda, ko iščemo, je delež angleške Wikipedije 54%. Potem pa pridejo Japonci, Nemci, Španci in tako naprej. Vseh gesel, se pravi vseh informacij, vseh člankov na Wikipediji je na svetu 26 milijonov. Letno 3 milijone gesel nastane v vseh nacionalnih Wikipedijah. Primerjate z Britaniko. Britanika je pritlikovec proti Wikipediji. O kvaliteti zdaj ne bom nič govoril. Pred leti so bile analize narejene, ko so se upirali, da je Wikipedija nespodobno početje, nestrokovno početje, z veliko napakami. Analize so pokazale, da v ključnih področjih, da je delež napak na Britaniki, uradni enciklopedični strani
primerljiv, popolnoma primerljiv z številom napak na Wikipediji. Kaj je z vsemi ostalimi jeziki, ki se ne pišejo, torej to, kar je od 287. jezika do 7000. jezika ali pa 6000. jezika, kaj bo z njimi? Nič ne bo z njimi, nič ne. Govorci bodo izumrli oziroma že izumirajo vsak teden, ne vem koliko. In ja, obeta nam se lahko samo toto, pa lahko smo toliko optimisti. Wikipedija skrbi za rojevanje novih jezikov. Pokrajinski jeziki nastajajo, oksitanščina, galicijščina, furlanščina in tako naprej. To se zdaj pojavlja na novo. Torej, kot 19. stoletje se nam v 21. stoletju vrača, ne, s tem, da se pokrajine, ki so bile svoje čase, so opustile svoje nacionalne ambicije, postajajo spet kulturne entitete. Ja, Wikipedija lahko pripravi presenečenje. Zdaj pa še slovenski Wikipediji, slovenska Wikipedija, pa 39. po vrsti, po obsegu, ima 137 tisoč gesel, to so okrogle številke, od leta 2020 je toliko nastalo. Za primerjavo z angleško, na angleških je 4 milijone 200. Uporabnikov, registriranih uporabnikov, torej tistih ljudi, ki pridejo na Wikipedijo, pa se prijavijo tam, najbrž ne zato, da bi informacije vzeli, ker informacije lahko vzamemo z Wikipedije, prijavljeni ali pa neprijavljeni, kdorkoli, ampak zato, da bi kaj postorili in postili tam svojo sled. Takih je bilo 109 tisoč do sedaj od leta 2002. In to se zdi, da je velika številka, ampak to je samo 5% populacije in to je približno toliko, koliko Cobiz registrira živih avtorjev. Če pogledamo na začetno stran, na Cobizu upravičence do knjižničnega nadomestila, tisti, ki naj bi, ne, kandidirajo za določene novce od izposoje svojih knjig, ne, tam je registriranih 118 tisoč živih avtorjev. Aktivnih uporabnikov, to je seveda številka na dolgi rok, ampak aktivnih uporabnikov, ki vsak mesec kaj postorijo, ki živijo z Wikipedijo bolj intenzivno, intimno življenje, takih je pa relativno malo, za zadnji mesec 500, to je, koliko je to, četrt, ne, 2, je to 5 promil, ne, nekaj takega, ne, pardon, 5-20 promil je to, ne, a imam jaz prav, no, kakor preberite številko, ni celih nič, 15% in to je manjšina, to je elita. Ne? Delo z Wikipedijo je ekskluzivno in ti podatki ukinjajo strah, ne, nekaterih za kulturno zaskrbljenih, ki govorijo o Wikipediji kot internetnem maoizmu. Poudarijo množičnost tega početja in opozarijo, da je to proti principom zahodne civilizacije, ki temelji na posamezniku, na individuumu, ne, na subjektu, ki se kot avtorska avtoriteta pojavlja kot tvorec vseh relevantnih informacij. Trdo jedro slovenske Wikipedije, torej tisti, ki ne moramo brez Wikipedije živeti, ne, jaz se moram izstopiti, ker nisem administrator, je pa 33 administratorjev, med njimi žal samo 3 ženske, o tem smo že brali, da je delež ženske populacije premečkan, pri avtorjih, piscih leposlovja je to že precej naraslo. Na začetku 19. stoletja je bilo res 3-4% ženskega avtorstva med pisci romanov in pa poezije. Danes je pa že okrog 40%. Ne? Jaz pričakujem, da bi, tako kot je šlo v literarni produkciji, da bo tudi tukaj šlo pri pisanju enciklopedijskih člankov lahko v to smer. Končno bloganje je že, ne? Šlo po tej poti. Na blogu nimamo več skrbi zaradi kakšne ženske manjše udeležbe, ne? In še na nekaterih mestih. Kakor vidite iz začetka seznama, so administratorji, to se podpisujejo z vzdevki, nekateri samo z imenom, drugi s priimkom, nekateri s kakšnimi čudnimi kvakami, ne? Kar potrjuje tisto, kar sem prej rekel, ne? Da nam ni, oziroma da večini ljudi ni za to, da bi se tukaj kot avtorski egi izrazili. No, to je bila naš lepa slika. Ob desetletnici Wikipedije se je enkrat redko, ne, če prvič, ne, družba zbrala ljudi, ki so sodelovali samo preko računalnika in je bilo razpoloženje ustrezno zabavno. Danes so z nami 3, Matjaž Zaplotnik, tamle, 4 celo, ja. No, ker povejte, Andrej je tamle, potem je pa še Matjaž Mravlej tukaj, pa še nekdo,
ženska predstavnica. Ja, Vera. A, bolej, no, vidiš, bolej, se smo sami, da zdaj lahko pravzaprav vse druge ven pošljamo, pa se gremo, ne, internega kliki dogodka, ne, se klicamo. Ja, nevarnosti, ki prežijo na Wikipediji, seveda obstajajo, ne, in tukaj zdaj govorimo o tistem strahu, ki me je navdajal, če je to res tako, da vsak lahko pride, ne, in postori karkoli si želi, pa je to tako, kot da bi mu dvorišče odprto za vse, ne, in ti pride ljudje, pa ti piksne tja, meče okno, ti razbijajo in delajo traparije, torej vandalizem je tukaj, ker kdo pa ne bo za rabutov češple, če pa recimo je tam vse odprto. Jasno, da moraš izkoristiti priložnost, pa šipo razbiti, čez avto potegen črto, ne, ko vidiš lepno avto parkirano na parkirnem prostoru, ali pa kakšno drugo škodo naredi. No, do tega sicer prihaja, no, bom bez folijo, če tole plezanje po Wikipediji kaj deluje. Ja, poglejte, kaj je 21. novembra naredil očitno en Štajerc. Tukaj je zamenjal besedilo himne pri zdravljici in napisal, Slovenija je fukjena, Prešern je fukjen. Ne. In če pogledamo v zgodovino te strani, ugotovimo, zdaj ne bom kazal, ker bom drugač preveč dolgo vezen, mi verjamite na besedo, še v isti minuti je administrator, ki je bil takrat prisoten, popravil nazaj v vrno ta vandalizem nazaj v normalno stanje. Ne? Če gremo pogledati potem zdaj za starejšo, se pravi novejša redakcija, ne? Kole je v isti minuti, 24 minuti je, je bilo spet vzpostavljeno staro stanje. To pomeni, da vandalizem ni huda nevarnost, zato ker je očitno ljudi, ki hočejo narediti dobro, več kot ljudi, ki hočejo narediti slabo. Ali pa da je tistih ljudi, ki hočejo slabo delati, pravzaprav Wikipedije še ne poznajo. To je tudi ena izmed pesimističnih možnih razlag. Pa še ena razlaga obstaja, da je mogoče škodo dela težje, kot pa koristno dela. Ne, ker vrnemo z eno potezo pravzaprav nazaj na urejenje, ko gremo v historijat strani, bom pokazal kasneje, kako se to dogaja. Sočasih se eksperimentiramo, ne, ko imam predavanje o Wikipediji, gremo pa zbrišemo kakšno stran, sicer napišem grdih besed, ampak zbrišem celo stran, pa potem z minuto vrnem nazaj, če ni kakšen administrator že preveč hiter, ne, in pa vrne sam stanje v normalno. Ne bom, da moram pa nekak nazaj prijeti pole. Druga velika nevarnost je pa diletantizem. Ne? Torej, pisanje nekompetentnih člankov, pisanje člankov, ki imajo polno napak. Diletantizem se odpravlja, kot imamo izkušnjo z angliško Wikipedijo, s tem, da je čim več ljudi gor. Ne? In to takih ljudi, ki kaj vejo, ki znajo. To so strokovnjaki, ne smejo biti ignorantski, ne, da kaže, poglej, kaj ima na Wikipediji same zoprne napačne podatke, mojega področja pa spoh ni gor, kakšna enciklopedija pa to je. Ta, ki to pripoveduje, je sam kriv, da ima tako Wikipedijo, tako enciklopedijo, ker prostor, ki ga ne izrabi, kjer prostor, kamor ne da svoje strokovne informacije, čeprav jo pozna in bi to lahko storil, za slabo informacijo je tak strokovnjak kriv sam. Strokovnjak, ki ne izrablja te možnosti, ki mu jih civilizacija ponuja, da se zadetki pri iskanju znajdejo na prvem mestu, da se njegova informacija znajde na prvem mestu pri iskanju, tak strokovnjak je butl, ne more drugače, kot butl. In ni vreden, da upravlja svojo službo, tako da, no, ampak hvala Bogu, ne, se na svetu te zadeve odvijajo tako, kot se morajo odvijati. Na angliški Wikipediji so članki na nekaterih področjih ne samo strokovni, tako je princip Wikipedije, ampak opravljajo marsikje tudi že vlogo znanstvene informacije na posameznih segmentih, recimo, in seveda ni več učiteljev, ki bi prepovedovali citiranje iz takih iz kompetentnih virov. Seveda dobimo vse mogoče, slabe, srednje, dobre, zelo dobre članke, ampak zato pa imamo sposobnost presoje, da znamo med enim in drugim ločiti. Za Slovence je Wikipedija, mislim, da kar blagoslov, ker odpravlja nekatere nacionalne napake, se sem jih mimo grede že našteval, poudarja princip dajanja, ne pa princip jemanja, torej grable, ne, vile, ne grable, ne. Potem princip sodelovanja namesto privoščljivosti, princip zastonkarstva namesto koristoljubja,
princip vpetosti v svet namesto avtarkizma, samozadovoljnosti, samozadostnosti. Avtori se naslanjajo na lastno pamet, ne pa čakajo na velike avtoritete, na avtorje, ki so potrjeni v raznih inštitucijah kot edino primerni za lansiranje informacij. S pluralnostjo, ker jih več deluje pri enem članku, prej ste lahko mimo grede ujeli podatek, da je povprečno število urejen na članek 14, kar pomeni, da lahko 14 strok zraven se deluje, vsak doda en mozaični kamenček in prispeva nekaj dobrega. Na ta način se informacija tudi nekoliko neutralizira in uravnoteži, postane bolj pluralna. Torej, nimamo več opravka z ekskluzivnimi resnicami, ampak smo dolžni upozarjati na to, da obstajajo poleg našega pogleda še drugačni pogledi. In pa seveda z odpovedjo, kar sem že tudi rekel, avtorskemu napuhu. Če ponovim, neslovenske izkušnje, ki jih ukinjamo, se odpovedujemo tej nacionalni folklori. Jaz upam, da Slovenci zaradi tega ne bodo propadli, ker če bi Slovencem vzameš nekatere lastnosti od naštetih, ne, se počutijo, kot da si jim vzel nacionalno identiteto, nacionalno substanco. Prostovoljstvo, kooperativnost podarja, odsotnost centralnega razsodnika ali avtoritete. Zaupanje v dobronamernost, ja? To, da ni vedno nekje, ki nam hudo hoče, ampak da je temeljni namen so ljudi to, da napravijo nekaj dobrega, ne pa da nam napravijo nekaj slabega. Torej, to je optimistično predvidevanje, potrpežljivost pri odpravljanju napak in vandalizma in pa seveda zavest o tem, da je vse, kar napravimo, nedokončano. In da bo že v naslednjem koraku nekdo prišel, ki bo popravil, dodal spremenjeno informacijo. Ne živimo v dokončnem svetu, ampak živimo v svetu, ki se, hvala Bogu, spreminja in se spreminja na boljše. A sem na polovici približno. Zdaj imam drugi del, torej nekakšna viki delavnica, ne bi bila to, ki bi potešila naša prizadevanja potem, da ne samo dobimo informacijo o tem, kaj Wikipedija je, ampak da se opogumimo tudi za samostojno dejavnost na njej. Kako so gesla narejena, verjamem, da samo ponavljam, ker to kot uporabniki že poznamo. Članek, tukaj je prvi del glava enega članka o Jozefu Fridrichu Perkonigu, poznal kdo to ime. En koroški pisatelj je, v nemščini je pisal ime, govori, da je nekaj skupnega Slovenci in res je, ne, njegov oče je bil poškar v Borovljah Slovenec, mati se je pisala Glančnik, ampak je bila trda Nemka, ampak mož se je odločil, da bo pisal samo v nemščini, je postal največji, ne da znam koroški pisatelj, tako nekakšna nemška varianta pri Žihovemu Vorancu. V času druge svetovne vojne je šel zelo ostro proti Slovencem, proti svojemu rodu, potem se je pa po drugi vojni malo skesal, ne, se je vrnil in je potem poskrbil za serijo prevodov Cankarja, Tavčarja v slovenščino, skratka je opravil eno vrsto kulturno kesanje. No, pomembna oseba, ne, ima članek v slovenščini in v nemščini. Kako so ti članki sestavljeni? Tukaj zgoraj imamo 4-5 zavihkov, ne, stran in pa preberi, pokaže informacijo. Če kliknemo na pogovor, se znajdemo na strani, kjer pisci člankov na Wikipedijo razpravljajo o dilemah, ki jih težijo, kako članek oblikovati, če so recimo pri venetologih, ne, venetska teorija, to je taka vroča tema, ne, kjer imamo zelo, zelo različna stališča, ne, in tam je pogovorna stran nekajkrat daljša od članka samega, ker se tam razčiščujejo strašno tudi včasih nasprotna si stališča, tudi včasih se splača pogovorno stran prebrati, pa imamo več informacij, kot pa tisto, kar je konsenzualno, pravi, kar je najmanjši skupni imenovalec, na katerem se lahko nasprotni si stališča jamejo. No, tukaj pa dajemo tudi take nalepke, kdo je avtor, če je recimo članek nastal v okviru kakšnega študentskega projekta, ki je mentoriran, kar pomeni, da tukaj dobimo informacijo, ali je informacija verodostojna. Ne? Torej, če je nekdo zraven, ki skrbi, ki popravlja, ki mu ni vseeno, ne, potem imamo lahko dober občutek, da so informacije koliko toliko
verodostojne. Za tisto, kar delamo študenti v razredu, lahko rečem, da v veliki meri popravljajo informacije iz obstoječe enciklopedične literature. Študent odpre slovenski biografski leksikon, enciklopedijo Slovenije, pa še kakšno drugo, kakšen drug priročnik in vidi, da se rojstne letnice razlikujejo, da se kraj razlikuje in tako naprej. In mora iti k viru, in mora preveriti, in mora napisati, ne, te informacije se upravljajo. Tako da tukaj imamo mi informacijo, ki je, ne, če je pravilno urejena, ki je ažurirana in veliko bolj verodostojna kot informacija v tradicionalnih tiskanih virih, ki jih ni mogoče več popraviti razne v ponatiso, ampak do ponatisa ne pride, ker enciklopedije se ne ponatiskuje več. Britanika, ki je nekaj časa tekmovala, je popolnoma avt, čist propadla, je ni več, ne, se ne oglaša več. Potem je zavihak uredi, če zavihak uredi kliknemo, pridemo na stran, kot, kjer lahko pišemo, ne? Tukaj lahko začnemo noter početi razne stvari, spridem, gremo potem na dno strani in kliknemo spravi, ne? A, pardon, ker nisem prijavljen, se najprej prikaže predogled, potem pa šele spravi, ampak če bi bil prijavljen, potem lahko spravim to tipkarijo že takoj in tako se ureja. Ne? Tako enostavno je urejanje, dodajanje informacij na Wikipediji. Če kliknemo na zgodovino, no, to pa nisem pripravil povezave, ampak sem šel kar na eno drugo, na en drug članek, zgodovino strani od gesla z naslovom reportažni roman. Na zgodovini strani preverimo, kaj se strani dogaja, kdo se del poračun, da je kdo zasnoval stran, kdo je se sodeloval, koliko ljudi je sodelovalo, ali so se kregali kaj, so dodajali, dozemali. Tukaj imamo, koliko je znakov dodal en hladnik M 24. maja ob 21.00, potem imamo podatek, da je nekdo, ki se je podpisal Bela krajina, dodal 14 znakov in tako naprej. Vsaka poteza, vsak tip klan je zabeležen v zgodovini strani. No, odpremo lahko v zgodovini strani tudi, če kliknemo, tukaj vidite na zavihak prej, ne, lahko dobimo podatek primerjavo dveh verzij, torej pred takega prej in pa tiste, ki je naslednja. In pobarvani, da se vidi malo pobarvano, se vidijo spremembe. Tukaj je pisalo, je nastaja, očitno tipkarska napaka, je popravo Evkar, zapravo, to Evkar Bela krajina, to je ta verjetno, ne? Ne, Evka, Eva Kar, to bi pa moral spoznati. Ja, Eva, kako se je že pisala, no, kakorkoli že popravila je učiteljevo napako v nastajalo v drugi polovici. Vsaka vejca, vsak tipkaj je zabeležen, a lahko govorimo o tem, da je na internetu kar vse skupno. Pa da je avtorstvo je tukaj tako natančno določeno, kot ga klasični načini publiciranja preprosto ne poznajo, ne obvladajo, tam to ne eksistira. No, tukaj imamo zdaj še en zgled enega članka o priložnostnem pesništvu, ki ima na levi strani obkroženo povezave na intervikije, torej na obstoj, na gesla v drugih jezikih o isti stvari. Za priložnostno pesnico smo ugotovili samo v 1, 2, 3, 4, 5 jezikih. Ogromno je seveda gesla, ki so samo v slovenščini, nekatere so samo v kar se 2, 3 jezikih, nekatere imajo pa kar 50, 60, 70 ali več gesel, različne kvalitete, tiste, ki so zelo dobre, recimo so z zvezdico označene, to ni vedno angleščina, je včasih tudi francoščina, včasih kakšna ruščina, boljšina se zelo, zelo potrudi, italijanščina in tako naprej. Te mednarodne povezave nam omogočajo primerjati našo informacijo v slovenščini z informacijo v drugih jezikih in seveda, če sestavljamo članke, nam pomaga tudi članek sestaviti. Ne. Pri tem imamo eno zelo zanimivo izkušnjo, ne? Ker predstavljamo se, da živimo v zahodni civilizaciji, da imamo skupne vrednote, skupne pojme. Figo! Ni res! Toliko gesel smo napravili, kjer se je ugotovilo, da imajo Angleži ene vrste članek, Nemci popolnoma drugače. Recimo Humboldtovska univerza je bila taka izkušnja, kjer dobiš pod istim naslovom tako rekoč dve popolnoma različne informacije. Potem pridejo še Slovenci zraven in še kdo in ugotoviš, da je marsikateri pojem nacionalno specifičen in čeprav pred kratkim ni bilo veliko poudarka na tem, da bi se nacionalna specifika v Wikipedijo upisovala, jaz zdaj v zadnjem času počnem samo to. Pazim, prežim na to, da pridejo te nacionalne specifike do izraza. Kam je treba gledati? Najprej še gledati do slovarstva jezika knjižnega jezika,
potem v digitalno knjižico Slovenija, potem v kakšen korpus besedilni, nova beseda in vidiš, v kakšnem kontekstu se beseda uporablja, dobiš njene pomene. Ne? In ko ti pomene primerjaš tistim, kar pišejo nekje v angliščini, dobiš, so pa dva različna svetova, so mi pa besede uporabljamo čisto drugače. Ne? In je treba člani zastaviti na svoje, po svoje. Ne? Wikipedia poudarja lokalno proti temu univerzalnemu ali globalnemu. Za prvo pomoč, torej kam gremo gledati, kako se sploh posega v članke, zdaj prehajamo bolj konkretnim informacijam, obstaja zdaj cel kup povezav, na levi strani je tukaj opozorilo pomoč, ne denarni prispevki, ampak pomoč je bila obkrožena, potem je portal občestva ali pa pod Lipo, to so same strani, ne, kamer se, po kateri se sprehodimo, da dobimo napotke o tem, kako se obnašati, da bo besedilo natančno tako, kot si ga predstavljamo. Lahko pa seveda tudi poiščemo vadnico na Wikipediji, kjer je po vrsti natančno, v detajle razloženo, kakšne možnosti so vse pred nami. In če še s tem nismo zadovoljni, gremo še v angliško Wikipedijo, pa tam pogledamo, kako se zadeve oblikujejo. Ali pa recimo Nemci so me navdušili z nekaterimi formalnimi potezami, možnosti za pridobivanje informacij, kako z Wikipedijo postati intiman je veliko. Tukaj v šesti točki samo nekaj zelo, zelo osnovnih informacij. Odstavek naredimo tako, da spustimo prazno vrsto. Pravilo je tudi, da začnemo tipkati takoj v levi rob. Če pomaknemo besedilo za en znak v desno, nam začne delati na take okvirčke, nekateri jih imajo radi, ampak večinoma jih nočemo. Če hočemo delati sezname, torej da nam našteje po alinejah sezname, potem damo pred vrstico zvezdico in to ta zvezdica povzroči tako lepo modro piko, po katerih je Wikipedija tudi prepoznavna. Wikipedija uresničuje en drugačen način organizacije znanja. Seznamski način organizacije, ne pa zgodbeni način organizacije znanja. Poslušajte Mango Vinerje, kako govorijo o filozofski zgodbi, ekonomski zgodbi, zgodbi uspeha, politična zgodba, same zgodbe so. To so zastareli koncepti. Koncept današnjega časa je seznam. Ne? Co je Umberto Eco eno lepo knjigo napisal v vrtincu seznamov, ki anticipira to, kar nas čaka v prihodnji desetletji. Človeški možgani se spreminjajo in sprejemajo stvarnost, ne več na način zgodbe, ki je organizirala v taki obvladljivi, recimo temu mitični obliki, kot je iz Homerja naprej, ne? Bil poznan in obvladljiv. Zdaj se možgani nas spreminjajo na ta način, da razumemo svet že približno tako, kot računalniki svet lahko razumejo. Torej, v obliki neskončnih seznamov stvari. Ne? To začenja postajati vedno bolj obvladljivo. Naslove delamo za enačaje, dva enačaja, velik naslov, če naredimo tri enačaje, levo, desno teksta je malo manjši naslov in nam lepo razčleni to besedilo. Ležeči tisk sta dva apostrofa, tri apostrofi naredijo tekst krepak. Če hočemo narediti tiste povezave, zaradi katerih je Wikipedija tako simpatično orodje, torej da v članku klikamo na posamezne besede modre, ne, to napravimo z dvema oglatima oklepajema in beseda nenadoma postane geslo, klikljivo geslo, ki nas pripelje sem ali tja. Če je geslo napisano, potem je v modrem to se pojavi tekst, ne, če pa geslo še ni, ne, potem se nam pa napravi tekst v rdečem in ko kliknemo na rdeče, se znajdemo pred prazno stranjo in nas poziva napiši članek. Ne. Hočeš imeti članek, hočeš imeti geslo, napiši ga. Ne. In težave imamo pa v slovenščini, tudi zaradi tega, ker imamo tak čuden jezik, se ga bo treba počasi opustiti, no, ampak ne, še naslednji 200 let bomo še preko Wikipedije poskušali zadržati. Nerodnost imamo z sklonljivostjo, zato imamo, kadar imamo besedo v sklonski obliki, ne, hočemo napisati v Ljubljani in narediti Ljubljano kot geslo, da kdor bere, da gre na Ljubljano pogledati, kaj to za narečje. Moramo seveda na levo stran napisati v imenovalniku, to računalnik prepozna kot geslo v imenovalniku, na desno pa tisto, kar se bo na zaslonu pojavilo, torej v Ljubljani. Spletne naslove imamo seveda drugačne načine, tega je še veliko, ne? Ampak za vse to obstajajo seveda povezave, kako se slike dodajajo, kako se delajo razne predloge, kako se do bližnjic potrudimo in tako naprej. Kaj je osnovni princip obnašanja na Wikipediji po vsebinski plati, to so zdaj čist tehnične informacije, to, da je treba paziti na jedrnatost izraza. Ne?
Moja izkušnja po delu v seminarju, zdaj že nekaj let zapored, je ta, da je večina popravkov zadeva krajšanje tekstov. Ljudje smo enostavno preveč gostobesedni, preveč epski, preveč fabulativni, delamo, štrikamo zgodbe. Ne? Medtem ko enciklopedična informacija, ta, ki je za današnji čas edina primerna, kdo pa ima čas prebirati pleteničenja in svetličenja, je to, da vse to očedimo, očiščimo in napravimo jedrnato. Veliko veselje imam z trebljenjem tujih besedil. Včasih je to veselje preveč očitno in so ljudje jezni, ker se to počne, ampak to je wikipedijski princip. Posegati v tuje besedila, ne, in se ne motiti pri tem početju, če imamo zadnje sede plemenit na ne, ne pa privoščljivost. Ne, kolega, ne zna več postavljati. Kako se to izraža, kako ponavlja se za njih. Potem drugi princip je soglasnost, sodelovanje z drugimi in pa strpnost, to vse tri zadeve poudarjajo, ne toliko lastno, zaverovanost v lastno dejavnost, ampak poudarjanje pravice drugega do izražanja, torej spoštovanje drugega. Torej ne identitetno mišljenje, identitetno obnašanje, ampak obrnost navzven. Ne. Ja, skoraj bi lahko rekel, da je to prvemu obdobju krščanstva podobno, ne? Odprtost za drugo in za drugačno. Skoraj bi lahko rekel, ne? Upam, da nas ne bojo katakombe postavili. Vrednostna neutralnost, torej, to vsem spada tudi odpoved lastne ekskluzivne resnice, ki je vedno seveda naša resnica, in dopuščanje tudi drugih resnic, o to tudi pravilo, da o sebi ne pišemo, ne? Ja, da pustimo, da nagovorimo nekoga, da napiše po nareku, kar želimo. Potem pa seveda navajanje virov, je zelo pomembno, torej informacije, čeprav je vse naše, torej vse je javna last, ta princip Wikipedije je to, da informacija postane javno dostopna, kadarkoli, komorkoli dostopna, zaston dostopna, ampak kljub temu je zahteva, da spoštujemo delo, ki je bilo upravljeno prej, torej da kadar kaj vzamemo ali povzamemo, kadar kaj citiramo, da to seveda tudi v oklepaju ali med seznami literature in tako naprej navedemo. S čim si pomagamo za slovenske članke, z obstoječo enciklopedično literaturo, ki je zaenkrat v veliki meri še ni na digitalni obliki, recimo enciklopedija Slovenije in še nekateri leksikoni tudi zdaj še izhajajo, pa sramežljivo uredniki pravijo, da se bo na internet prišlo, ampak najprej moramo nekaj zaslužiti za prodajo papirnati izdaje, kot da ne bi vedeli, da ljudje ne kupujejo knjig zato, ker niso na internetu, ampak da bodo potem šele kupili na internetu ali pa da bi se preusmerili v drugačen poslovni model. Pa ne vem, kako jim to povedati, ne vem. Kakšne so napake pri pisanju Wikipedije? Najbolj pogosta začetniška napaka je, da vse razbijamo na posamezne odstavke, vsak odstavek je svoja misel, jo želimo imeti v samostojnem odstavku, to je treba združevati. Potem veliko je gostobesednosti, mašil, večinoma se lahko odpovemo takim besedam kot tudi še. Samo iščete, išči še in poglej, ali je sporočilo enako, če še odpravim, pa ponovno enako. Tudi je, lahko tudi je črtamo. Ne? Poleg tega, potem prav tako, kasneje, vse to lahko črtamo, brez kakršnekoli škode z informacijo. Tekst je pa seveda neprimerno čistejši, preglednejši, bolj simpatični. K neutralnosti sodi uporaba tretje osebe na mesto prve osebe, smo ugotovili, najdemo, smo opazili in tako naprej, na mesto tega je primerna še tretja oseba. Na tole me je pa Matjaž upozoril. Velika napaka je, da kad se lotimo zadeve, da želimo svet napraviti po svoje. Ne? Tako kot Bog na prvi dan, ne, da začne vse rekel, na čisto. Informacije, ki že obstajajo, poskušamo preoblikovati, ne, ne pa jih zbrisati in nadomestiti svojim besedilom. Če se le da, če niso preveč oporne informacije, ki že obstajajo, nadgrajujemo. Potem velika napaka je tudi nepozornost na tiste dele besedila, ki so nekakšna aparatura, torej navajanje bibliografije, virov, literature. Tam pozabimo pike delati, enkrat imamo ime spredaj, enkrat ime zadaj, enkrat zveliko, enkrat zmalo, enkrat ležeče, enkrat po konci. To je treba, tukaj del grešimo pogosto.
In pa grešimo tudi v tem, kadar, ko se jezimo, ko nam do drug poseže v člani, ki nam popravi, pa kaj si drzne, pa jaz sem drugače hotel, ne? To je popolnoma normalno. Če pride do nesporazuma skrižnega urejanja ali pa težav pri, z različnimi predstavljami o tem, kakšno je bo besedilo, je treba preprosto klikniti na ime tistega, ki je posredoval in reči, ej ti, ne? Jaz sem takole hotel ali hotela, ne? Ali sem midva pogovoriva za tako skupno spremljivo obliko. Ja, zdaj me zanima, a ste se kdo že prijavil, razen seveda prisotnih wikipedistov na Wikipedijo, kdaj ste samo kot uporabniki, ste prijavljeni. Potem jaz zdaj tega ne bi šel, to je približno tako, kot pa prijavljanje na katerokoli drugo mesto, napišemo, zmislimo se na ime, pa potem... Pa je drugače slovenski Wikipedija? Ne, deluje, to je, deluje na vseh Wikipedijah, samo mislim, da je treba odklikati, vsaj včasih je bilo tako, da je bilo treba odklikati eno okence, kjer potrdiš, da je to ime uporabljeno na vseh Wikipedijah. Časa nazaj se spomnim, da je bila slovenska takšna, da ni bilo potrebno se prav registrirati, ampak se že kar zdaj pijem. To se še zmeraj da, ne? Ampak potem enostavno dobimo vnos, kjer je napisan številka stroja, ne? Ne pa in aha, je, tam je... Na izbiro, ali e-mail, ali IP? Lahko delamo neprijavljeni, ne? Ampak aha, potem nimamo... Potem ker nobene... na to je .com Wikipedia, ja. Nikako ne moš neprijavljeni. Ja, ponekod so nekoliko strogi. Lahko, jaz sem moj prvo urejanje, ker se mi je nekaj v oči padla, ne? Ja. Sem naredil v nekem strokovnem članku in sem nekaj dodal in tiste stvari še zmer tam, kot sem jo jaz pred 3 leti naredil. Aha, je. Ni, dejansko ni problemov. Obstaja 3, mogoče ali pa 2 stopnje zaščite. Ena je taka, da so nekateri članke, okoli katerih so se verske vojne bile, so dejansko zaklenjeni za urejanje in jih lahko ureja samo administratorje, vendar imam jaz tako izkušnjo, da če ugotoviš nekaj, da je narobe, lahko napišeš na pogovorno stran ali pa da manjka in večina člankov imajo, so posvojeni, jaz temu rečem, ne, se pravi, jih je nekdo vzel pod svoje skrb in reagirajo po pol ure ali še 5 minut. Tako da, ovoje deluje, no, vse taki splošni pomi se pa lahko urejejo brez problema. No, zdaj nekatere stvari smo tukaj že počeli, torej pregledali smo zgodovino strani, pogovorno stran, torej ni samo geslo samo pomembno, ampak tudi cela okolica, včasih ta okolica celo bolj kot pa geslo, posebej kategorije na dno članka, o tem se zdaj ne bi pogovarjali. Potem pa, ko kliknemo na uredi, pa lahko damo nekaj domačih nalog, ne, če bi želeli. Vse te prosovnice so na internetu dostopne, bom na koncu je link, ne, ali pa striče Google, bo, če že danes večer ne bo, pa jutra, pa pojutrašnjem opovdne bo že, če boste vtipkali Wikipedija za Jesenice, mislim, da je pod tem naslovom, boste dobili prosovnice, pa še kaj drugega zraven skozi Google. Torej, bi rekel takole, če želimo nekako postopoma vstopati v to zasvojljivo področje Wikipedije, mi smo, ki se s tem nekoliko dolj časa ukvarjamo, vidite, da smo skoraj podobni s tem jehovcem, kde prodajajo stražni stolp, ne, ne prodajamo Wikipedijo, malo bomo začeli se napise nositi tukaj. Ne, jaz imam že enega, ja, ampak te si piše gor brat ta pa ta, ne, in se bomo tako kot ena sekta nagovarjali. Torej, če hočemo postopoma vstopiti, bi predlagal tako, da najprej posežemo samo v drobnarije v članku, ne, ker imate, recimo, veste še iz osnovne šole, kakje se vejce postavljate, ker članke pišejo pogosto ljudje hlasno, pa pozabijo na to dimenzijo, da pravopis popravite v naključnem članku, ali pa na tisti, ki so, na kateri je izredno upozorjeno, da je treba kaj popraviti. Potem, da polinkamo, torej naredimo povezave, če je besedilo brez povezav, pa vidimo, da je tam zgodovinska osebnost, pa vidimo, da je tam en kraj krajevno ime, ne? Da te zadeve enostavno opremimo z oglatimi oklepaji, pa smo napravili dobro delo. Potem, da gremo poenotiti vire, kar sem prej rekel, ne? Da je tam bibliografija zmešana, solatasta. Ne? Naredimo nekaj reda, ne? Pa naredimo tako, da so vse enote na enak način, tudi če so v drugem članku malo drugačne, ampak zdaj znotraj enega članka, da so primerljive. Da damo recimo za bibliotekarje povezave na COBIS pri knjigah, ne? Da nas direktno potem klik na COBIS prinese na zapis v COBIS-u. Ali pa potem še
polje knjiga in tako naprej. No in zadnje, to je takrat, ko se nekoliko udomačimo v mediju, pa se odločimo, da bomo zdaj napisali svoje samostojno geslo. Zdaj bomo pa še jaz nekaj vprašal, če lahko, koliko med vami je bibliotekarjev in koliko je med vami tisti, ki ste izven tega poka? Ste vsi iz knjižnice? Ne. Vi niste iz knjižnice, vi niste? Aha, jaz bi izziv razširil ne samo na knjige, ne, ampak svet okoli nas. Ne, se pravi, Jesenice, Golica, Stol, sosedova hiša, ki je 300 let stara, ne, muzej, ne vem. Vaš hobi, vem, če ima kdo rad vrtnice, a ne, to bo gotovo, da tam nekaj precej še manjka v vrtnicah. Ne. Sprav, danes tukaj na tem mestu je želja, da nismo osredotočeni samo na knjigo, ampak na svet, ki nas obkroža. Sprav, vse. Enciklopedične informacije so zelo, zelo vse obsežne. Ne. Mislim samo nekoliko bolj za ta... Tako bi rekel, malo sem se zmotil, sem mislil, da bo bolj bibliotekarska publika, ampak očitno bo to pač zdaj drugič. Kako popravljamo obstoječ članek? Na Wikipediji imamo seznam nalog, ki jih je treba prijaviti, recimo, če kliknemo na portal občestva, se tukaj pojavijo naloge, ki jih je treba opraviti. Ne? In recimo, izpisal sem si recimo, članek o Ivo Boscarolu, pravi, ta članek potrebuje čiščenje in kaj storimo s takim člankom? Gremo lepo pogledati v redi in potem vidimo, že v srednji šoli se je ljubiteljsko ukvarjal s fotografijo. Zakaj pa ne? Če bi bilo v osnovni šoli, bi bilo, ne? Že. Tukaj pa lahko popolnoma brez. V srednji šoli se je ukvarjal, ne? V srednji šoli se je ukvarjal ljubiteljsko s fotografijo. V letalskim modelarstvo. Modelarstvo bi dal, imamo modelarstvo, nimamo. Modelarstvo damo v... Da je, kar sem ga jaz naredil, maketarstvo, ne, modelarstvo je. Promodelarstvo. Tudi naredimo potem modelarstvo. Kaj pa če geslo že obstaja, je pa to povezalo na obstoječe geslo. Ja. To je zdaj že. Ja. Zdaj, da bom tole spravil, najprej bom rekel, prikaži predogled, ker nisem prijavil se in bom pokazal, da smo tole vredno naredili. Modelarstvo. Je že narejeno. Ja? Modelarstvo je. Ja. Ker je modre barve. Zdaj, če bi bilo pa rdeče, pa pomeni, da... Ja, daš narobe, če je rdeče, ne, če občutimo, da je potrebno geslo, ne, potem ga bo že nekdo napisal jutri pojutrišnjo. In tole zdaj spravimo, da ne bomo zdaj samo govorili, ampak da bomo tudi kakšno dobro delo popravili. No in na ta način se lahko tudi posežemo v druge članke. To so samo slučajno napaberkovani za soboto. Ne, jutri je grdo vreme napovedalo. Da ne bo za kakšne sprehode, pa bo spet popravljen cirkus, jer kancija ne ohranijo, je slabo napisana Doberman, malo do kakšnega takega psa lahko. Tudi na to so te iz širšega podrobu, to niso samo napisali. Cirku, ki je na stolnici svete dejanje za krstnika v Kranju, si je dvih par dne nazaj poslužila moja oznako o pleteničenju. A, pa, no, vidiš, ja. Bi lahko še to dodali na seznam. Okna se tnejo visoko ob steni in tako naprej. Ja, ja to ponavadi prepisano iz kakšnih ali starejših virov ali pa iz kakšnih reklamnih turističnih brošur, to je treba seveda počistiti, ne, ne smemo do besed prevzeti, ampak uporabiti svojo, v mislih imeti splošnega enciklopedičnega uporabnika, pa nam gre od rok. No, recimo, naloga bi bila poenotiti, sem gledal v članku o Matiji Čopu, so takole viri zelo, zelo grdo navedeni, zdaj ne vem, če bomo imeli često početi, ampak kaj, recimo pri slovenskem biografskem leksikonu je samo SBL, ne piše slovenski biografski leksikon, nič pa ni, da je, kdo je avtor članka o Matiji Čopu in to obsežnega članka, to je cela brošura skoraj o Matiji Čopu, bi moral biti naveden France Kidrič, potem Čop Matija, ne, in potem SBL in potem še povezava na SBL. Potem pike manjkajo na koncu, vidite, tam na začetku manjkajo na koncu, je pa začel delati, tako je to pisal. Imena so po nepotrebnem okratičena, jako se lahko Janko Kos, lahko je Janez Kos, lahko je, in to z istega področja celo se nahajajo ljudje, ki so podobno poimenovani. I Cankar, ne vemo, Izidor Cankar, Ivan Cankar, to je trapasto je izpuščati. In se po nepotrebnem je obrnil okrog. Zaradi štirih imen
bomo šli po abecedi navajati, da ne bi imeli toliko pameti, da bi šli na drugi element gledati, da so po abecedi. To pa ja zmoremo, ne, orientacije po literaturi, da nam ni treba tista zoprna vejica delati za priimkom in se ravnamo raje po slovenskem pravopisu, ki predvideva, in ni samo slovenski pravopis, samo Mađari imajo drugače, da priimke naprej pišejo, drugače pa za večino evropskih pravopisov velja, da je ime spredje, potem pa primer. No in potem še je zmeda z ločili, tam je avtor tega članka je znal samo vezačke uporabljati, namesto da bi med številke dal stični pomišljaj in pa tam Matija Čop bi bil takrat, bi moral biti ne stični pomišljaj in tako naprej. Zdaj pa pristavljam še mečken reklame za svoje delo, če bo kdo v dilemi, kako se tem rečem streže, lahko na Viki knjigo, kjer je v izdelavi knjiga in priročnik o tem, kako se citira in katere posebnosti prav so informacije o tem, kako se citirajo spletni vidi, kako se na spletu piše in citira, za razliko od večine priročnikov, ki učijo samo, kako na papirju to iztisnemo. Ne. Kdo pa dan še tiska na papir? Ne. Komaj kdo, meni se že škoda vsake kaplje tinte in delam večinoma samo na zaslonu. No, za knjižičarje pride recimo povezave na Kobis, tu obstaja ena taka lepa predloga, dva zavita oklepaja, naredimo Kobis ID, potem pa pretipkamo oziroma pretipkamo, prekopiramo tole številko, ki jo najdemo na Kobisu, takole jo dodamo, kot je na drugem primeru pokazano in omogočimo uporabniku, da se iz tega članka, to ni oni kameni, ki je moril, ne, da je bil, on je bil, kako pa ne, bilo ne, Kristjan, da je bil pa Ignac, in je cilj pa pisatel, da bi ja. Omogočimo uporabniku, da pride direktno do članka na Kobisu. No, recimo, če bi želeli knjige obravnavati, ne, jaz bi rekel, da se lahko sprehodimo malo po spletu, recimo gremo gledati na Kresnikove romane, med katerimi veliki že popisanih, ne, nekateri pa niso, recimo Janževa Katarina pa je Pavel jezik in obeden popisal, se odločimo narediti kakšno geslo. Če se kliknemo recimo na roman Gabriele Babnik, ki je lansko leto šel Sušna doba, se nam pokaže tukaj prazna stran, poziva nas, da se registriramo, to je zdaj novo, včasih je bilo to direktno, lahko si pisal, ne, zdaj je pa to nekoliko oteženo, želje je, da se identificiramo pred in začnemo pisati in lepo napišemo povzetek knjige, dodamo jim po polju kategorije, pripada avtorici Gabriele Babnik, pa imamo informacijo, ne, ki je prej nikjer ni bilo, ali pa moramo po časopisih brskati, da dobimo osnovne podatke, o čem govori. Zelo fajn roman je, se Gabriele Babnik v Afriki piše, to vas bo posebej zanimalo strastno razmerjama z Afriko, tudi bogato kulturno izkušnjo in je dobro napisan roman o tem, ne bom prepovedal, kar preberite. Potem, zakaj sem pa Gabrielo Babnik dal semle pod povezavo, ker ima Gabriela Babnik samo angleščini članek oziroma informacijo. Nekateri se včasih zdelo, da je to bolj nobel, kot da se v angleščini berijo. Gabriela Babnik je sem za nas zanimiva, pa za nobenega drugega, čeprav je nekaj časa v Londonu živela. In ljudje kar mislijo, da so mednarodno pomembni ali znani, če se bodo v angleščini pojavili. Medtem, ko za domačo publiko pa ne skrbijo. To je treba prevesti. Prestaviti, prirediti, dodati še kakšno informacijo in...